mračne doline pod Lipansko. Dobro večer in dobrodošli v Moravskih novicah. Društvo upokojencev Moravče je imelo redni letni občni zbor. Pregledali so minulo delo v letu 2016 in predstavili načrte aktivnosti v letu 2017. Društvo je zelo aktivno, saj v okviru društva deluje več sekcij. Imajo svojo šahovsko sekcijo, folklorno skupino in pevski zbor. Prav tako deluje pohodniška skupina in sekcija zeliščarjev. Predsednica društva Vojka Rebol je uvodoma pozdravila vse udeležence in goste, ki so prišli iz sosednjih društev. Imenovano je bilo delovno predsedstvo, ki je v nadaljevanju vodilo potek občnega zbora. Najprej je podala poročilo predsednica, ki je izrazila zadovoljstvo o številni vključitvi upokojenih občanov v društvo. V društvu je trenutno včlanjenih več kot 350 članov, ki so vključeni v različne interesne dejavnosti. Sledila so poročila posameznih sekcij, kar je pokazalo na živahno dejavnost društva. Poročilo blagajničarke, ki je podala poročilo, s kakšnimi sredstvi društvo deluje in v kakšen namen so bila porabljena. Da gre za racionalno in skrbno porabo, je pokazalo tudi poročilo nadzornega odbora, ki ni imelo pripomb na delo v minulem letu. V zadnjem delu so gosti iz Omžal, Kamnika, Zagorja, Radomelj, Trzina, Vera Mengša in Komende pozdravili vse udeležence in izrazili komplimente za dobro in uspešno delovanje društva. Prav tako so bile izražene želje po sodelovanju med ostalimi društvi na področju kulture in rekreacije. V četrtek 23. februarja 2017 so imeli redni letni občni zbor rokodelci Moravške doline. Moravški rokodelci so eno najuspešnejših društev na območju občine Moravče. V društvo rokodelcev Moravške doline je bilo v letu 2016 vključenih 75 članic in članov. Predsednica Tatjana Čop se je vsem članom društva zahvalila za njihovo sodelovanje na delavnicah, prireditvah, predstavitvah, za izvajanje brezplačnih delavnic, ki so jih izvedli za vrtce, šole, domove za starejše, za zainteresirani posameznike in društva. Za vse prevoze, telefonske stroške, uporabo računalniške opreme in še mnogo drugega dela, ki so ga rokodelci opravili brezplačno. Brez takšnega sodelovanja društvo prav gotovo ne bi moglo delovati. Izvedli so 23 tematskih delavnic, na katerih je bilo kar 265 udeležencev. To leto so imeli več delavnic, saj so morali izdelati veliko izdelkov za razstave in mednarodne festivale, ter obujali stara kmečka opravila. Vsako leto društvo za člane in svojce organizira strokovno ekskurzijo v različne slovenske pokrajine. Tokratna je bila v mesecu juniju 2016. Obiskali so zamejske Slovence v Reziji, nato pa pot nadaljevali v Posočje, kjer so spoznavali rokodelsko dediščino, kulturo in kulinariko teh krajev. Sodelovali so na 31 prireditvah, na katere so jih vabili organizatorji iz različnih krajev, od Moravč pa vse do Veržeja in Rogatca. Sodelovali so na 4 večjih prireditvah. Najbolj odmevni sta bili 23. festival Zlatne niti v Vrnjački banji v Srbiji, 7. mednarodni festival Nostalgija Kaštelj Stari Hrvaška. Poleg tega pa so sodelovali tudi na 4. mednarodnem festivalu Vezenja v Velenju in na 4. vseslovenski razstavi Rož iz krep papirja na Vranskem. Zelo veliko dela sta Tatjana Čop in Branka Bizjan opravili v konzorciju rokodelskih centrov Slovenije, ki so skupno pripravili Slovenski rokodelski festival 2016 v Rogatcu, Veržeju, Ribnici, Škofji Loki in Ljubljani, ki so se ga udeleževali moravški rokodelci. Njihovo delo je bilo tudi močno opaženo v medijih, saj so kar 7-krat sodelovali v različnih televizijskih oddajah na ATV, VTV, TV Slovenija in Pop TV. Večkrat so o rokodelcih pisali slovenski časopisi, redno pa novice iz Moravške doline. Na občnem zboru je bil predstavljen program dela za leto 2017. Delo bo zelo pestro, saj so rokodelci včeraj dopolnili 20 let svojega dela.
Praznovali bodo 4. junija na gradu Tuštan. Na občnem zboru je bil prisoten tudi župan Martin Rebolj, podžupan Stane Ravnikar in gostje iz domačih društev. Vsi so izrazili mnenje, da društvo rokodelcev dela dobro in veliko prispeva k razpoznavnosti kraja, občine in celotne Moravške doline. Konec minulega tedna je bila pustna sobota, ki napoveduje slovo od zime. Organizatorju občini Moravče, turističnemu društvu, športnemu društvu Bicikl in pihalni godbi Moravče je uspelo privabiti pustne šeme od blizu in daleč. Številne maškare, kjer so bili v veliki večini mlajši udeleženci, so se zbrale v centru Moravč in v pustnem sprevodu krenile proti kulturnemu domu, kjer se je nadaljevalo rajanje. Ob taktih pihalne godbe Moravče so se razpoložene maškare nastavljale gledalcem, ki so si prišli ogledati letošnji pustni sprevod. Na čelu sprevoda so šli organizatorji prireditve, ki si želijo tudi za takšne dneve, kot je pust, poskrbeti za razpoloženje občanov. Na prireditvenem prostoru so bile maškare deležne pustnega peciva in toplih napitkov. Prizadevni člani turističnega društva Moravče so postregli obiskovalcem in maškaram, tako da je vsak obiskovalec sobotne prireditve doživel vzdušje pustnega časa. Vsekakor si pri društvu želijo to pustno povorko z več skupinskimi maskami še izboljšati, kar bi vsekakor naredilo prireditev še bolj zanimivo. Tokrat so bile prisotne predvsem posamezne maske, ki so vsaka po svoje vzbujale pozornost. Organizator je pripravil tudi nagrade za najboljše maske. Komisija je imela kar težko delo, saj so bile nekatere maske zelo smiselne in izvirne. Kljub temu se je komisija na koncu odločila in podelila nagrade. Konec tedna je bila v kulturnem domu v Moravčah 4. abonmajska predstava, tokrat komedija Lažni zdravnik v izvedbi kulturnega društva Mlinše. Komedija Lažni zdravnik je prirejena po originalnem naslovu Laži zdravnika, ki je bila premierno predstavljena leta 1923 v Slovenskem narodnem domu v Trstu. Po priredbi komedija ni časovno, politično in krajevno opredeljena, tako da se lahko dogaja kadarkoli, kjerkoli in komorkoli. Zgodba Burke se zaplete, ko glavna lika skujeta načrt in si z lažjo priskrbita dovolj denarja za vaško veselico, da lahko pozabita na skrbi in se prepustita zabavi. Ker pa ima laž kratke noge, tudi njiju kmalu ujamejo. Lovska družina Moravče je imela v nedeljo svoj redni letni občni zbor, katerega se je poleg lovcev lovske družine udeležil še župan občine Moravče, Martin Rebolj. Preteklo leto je bilo zelo aktivno, kar so v svojih poročilih podali predsedniki komisij in nadzorni odbor. Eden od virov prihodkov lovske družine je tudi lovni turizem, katerega so izvršili v skladu s planom. Svoja poročila so podali tudi ostali člani upravnega odbora, ki pokrivajo področja gospodarjenja z divjadjo in loviščem, lovsko kinologijo, lovsko strelstvo, izobraževanje in kadrovske zadeve. Prav tako je svo poslovanje in delovanje pregledal tudi nadzorni odbor, ki ni imel bistvenih pripomb. Lovci so sprejeli posamezna poročila in potrdili zaključni račun za leto 2016. Na koncu občnega zbora so lovci še obravnavali in sprejeli okvirni program del v lovišču, plan odzema divjadi in finančni načrt za tekoče leto.
Eden od planov v letošnjem letu je tudi zamenjava lesenega dela lovskega doma. Ocenjeni predračun znaša okoli 35 tisoč evrov. Del sredstev bo prispevala tudi občina Moravče. Po uradnem delu zbora je sledilo sproščeno druženje. Občina Moravče vabi na kulturno-zabavno prireditev ob Mednarodnem dnevu žena, ki bo v petek ob 19. uri v Kulturnem domu Moravče. V programu bodo sodelovali Vrčevska folklorna skupina, Vrčevski otroci v pesmi in besedi, Mešani pevski zbor Društva upokojencev, Vokalna skupina Oda, Peški oktet, Kut vrh polje s kečem, Ansambl Svetlin in Ansambl Livada. Osrednja gostja večera bo evropska poslanka Tanja Fajon. Hvala, da ste nas tudi tokrat spremljali. Lep večer in nasvidenje.